Vsem skupaj en lep sončen pozdrav, tako članom in članicam koalicije za ohranitev javnega zdravstvenega sistema, kot tudi seveda medijem, predstavnikom medijev, ki so naši sopotniki in pravzaprav tisti, ki prenašate naša stališča v javnost in nam seveda skušate pomagati pri oblikovanju javnega mnenja o zdravstvenem sistemu, za katerega veste, da se v tej koaliciji seveda prizadevamo, da bi ostal javen, solidaren, dostopen, pravičen, neprofiten in seveda, da bi storitev v zdravstvu bili deležni vsi prebivalci in prebivalke Slovenije, lahko pa zdaj seveda še malo razširim in verjetno tudi tisti, ki prehajajo skozi naše ozemlje, saj so ne nazadnje prav tako ljudje in ko so v stiski ravno tako potrebujejo zdravstvene storitve. Torej še enkrat prisrčno pozdravljeni. V koaliciji za ohranitev javnega zdravstvenega sistema smo za današnjo tiskovno konferenco pripravili javni poziv, javno pismo, kateremu smo dali naslov Čigav fevd je zdravstvo. To predvsem zato, ker se v zadnjem času zelo, zelo zaostruje retorika med tistimi, ki smo trdno prepričani, da je javni zdravstveni sistem tisti, ki ljudem omogoča varnost iz zdravstvenega vidika, medtem ko drugi del, če zdaj govorimo, da smo na dveh poljih, je tisti, ki imajo pred seboj seveda in prisegajo na neoliberalno politiko, ki pa je seveda v načelu in v svojem temeljnem poslanstvu bistveno drugačno naravnana. Naravnana je na profit, naravnana je na kapital, ki seveda diktira to politiko, ki ima pa na prvem mestu seveda opredeljen dobiček, profit posameznikov, ki se ukvarjajo z to dejavnostjo in seveda mnogokrat pozabljajo na človeka. Tu seveda moram izpostaviti glede na dokumente, ki smo jih prebirali in ki jih imamo na voljo, predvsem resolucijo, ki jo je pripravilo Ministrstvo za zdravje in na katerega je dalo dokaj pozitivno mnenje tudi Svetovna zdravstvena organizacija, ki je opravila neko oceno stanja, analizo stanja v slovenskem prostoru in kjer nas na nek način seveda, ali pa ko predstavljajo rezultate, pravijo, da sistem kot sistem je dobro zastavljen, sistem kot sistem je prijazen do ljudi, seveda pa prihaja do tega, da tako kot posod so marsikdaj tudi deviacije tega sistema. Očitno je pa pri nas premalo volje in želje, da bi odstranili vse tiste, bom rekla, tiste deviacije, če temu tako rečem, ki seveda hromijo ta zdravstveni sistem, ker smo očitno majhni in se bojimo drug drugemu zameriti in se raje pogovarjamo kje drugje. Povedati moram še, kar smo že zdajle kar nekajkrat, da smo veseli, da se koaliciji za ohranitev javnega zdravstvenega sistema pridružujejo še druge nevladne organizacije in civilne skupine, saj s tem prepoznavajo v temeljnih izhodiščih, da se je potrebno združiti, povezovati in seveda tudi delovati tako, da bomo ohranili temeljne principe javnega zdravstvenega sistema, ki ga, se pravi, v kateri so opredeljeni tudi v tej naši peticiji, ki smo jo v 14 organizacijah leta 2004 podpisale organizacije, ki smo pristopile in seveda k temu pristopajo sedaj tudi druge in tudi številni
posamezniki. Predvsem pa seveda želimo tudi povedati, da ali pa izreči, bom rekla pravzaprav, kritiko v tiste skupine slovenskega prebivalstva ali pa vodstvo organizacij, ki so se nagnile ali pa opredelile bolj za ta neoliberalni pristop. Upam si trditi, in to bodo najbrž tudi kolegice in kolegi potrdili, da ta koalicija nedvomno predstavlja in zastopa interese večinskega prebivalstva in zato seveda smo prepričani, in tako smo se že tudi na zadnjem sestanku odločili, da bomo z svojim delovanjem, svojim predstavljanjem vrednot, ki so v sedanjem zdravstvenem sistemu, da jih bomo seveda razširili med ljudi in ljudi osveščali, da se je vredno boriti za ta zdravstveni sistem, da nam ga ne bodo ukradli, če uporabim kar tako besedo, in to vemo, na koga mislimo. Predvsem nas seveda v tem času tudi precej preseneča, da so se vodstva zdravniških organizacij pravzaprav usmerila bolj v predstavljanje in zagovarjanje zasebnega dela in zasebništva v zdravstvenem sistemu, kar na nek način kot cehovske organizacije človek lahko razume, da ščitijo predvsem izvajalce zdravstvenih storitev, vse premalo je pa začutiti, da bi se te zdravstvene organizacije, ki na nek način vendarle predstavljajo vrh slovenske medicine, da pa vse premalo postavljajo v ospredje ljudi tistim, za katere pravzaprav oni opravljajo ali pa jim nudijo te zdravstvene storitve. Mogoče še v toliko pa bo to moja kolegica dr. Brsnelova še kaj več povedala, da smo na pravi poti bili že pred letom in pol in da je prav, da zagovarjamo ta stališča, smo dobili tudi potrditev Svetovne zdravstvene organizacije, njihovih strokovnjakov, ki so povedali ali pa potrdili tisto, kar smo že sami tudi predstavljali, da profitno izvajanje zdravstvenega sistema bo zdravstven sistem nedvomno podražilo, saj pomeni, da pač izvajalci na prvo mesto postavijo svoj dobiček in šele potem vse ostalo in da se bo zbrani denar za delovanje zdravstvenega sistema lahko preusmeril ali pretakal tudi v druge namene. Zato seveda tudi ostro nasprotujemo temu, da bi se zavarovalnice, ki zbirajo sredstva za zdravstvene storitve, predvsem imamo tu v mislih Zavod za zdravstveno zavarovanje, sprivatiziral, da bi v bistvu ga prevzele zasebne zavarovalnice, saj je Slovenija premajhna, da bi se lahko tako igrali z temi dokaj skromnimi sredstvi, ki jih prebivalke in prebivalci, predvsem zaposleni in upokojenci, dajemo za storitve, takrat seveda, ko jih potrebujemo. Mogoče bi še tole samo rekla, da je koalicija za ohranitev javnega zdravstvenega sistema opozarja, da mora država omogočiti delovanje javnega zdravstvenega sistema, ki zagotavlja vsem državljanom vse potrebne zdravstvene storitve, neodvisno od njihove kupne moči, pa da ne naštevam še vse tisto, kar v ustavi pravijo, zaprav ne glede na svetovni nazor, ne glede na raso in tako naprej. Zato želimo kot Koalicija za ohranitev javnega zdravstvenega sistema sodelovati pri pripravi zdravstvene zakonodaje po meri ljudi. Ne pristajamo na to, da bi bil zdravstveni sistem domena oziroma fevd lažnih elit z ekonomskimi interesi. Toliko imam jaz za en tak kratek uvod. Seveda predlagam, da bi še dr. Obersnelova in potem tudi dr. Keber še povedala nekih svojih misli in potem seveda člani koalicije, tako kot menite, da je potrebno še to naše sporočilo
javnosti prenesti v javnost, da se seveda oglasite in poveste svoja stališča. Ja, hvala lepa za besedo. Ja, jaz bi se dotaknila najprej enega problema ali pa dileme, ki se zadnje čase precej pogosto pojavlja tako v strokovni kot zainteresirani javnosti. Kaj pravzaprav Slovenija potrebuje ali potrebuje javni ali zasebni zdravstveni sistem? Jaz mislim, da to ni nobena dilema, da mi dejansko imamo oba sistema. Javni in zasebni in mislim, da je tudi prav tako. Ni pa nobenega dvoma, da mora zdravstvena politika zaradi svojih pristojnosti, da skrbi za zdravje vseh svojih prebivalcev, se osredotočiti na razvoj javnega zdravstvenega sistema, da mora pač zagotoviti finančno vzdržen javni sistem, ki mora biti, kot je že gospa Lekšetova povedala, solidaren, pravičen, kakovosten, dostopen za vse ljudi. To se mi zdi, da zaenkrat zdravstvena politika gre v tej smeri in to usmeritev tudi podpiramo. Glede zasebnega zdravstvenega sistema, za katerega pogosto slišimo, da mu v Sloveniji nekako nasprotujemo ali pa da vidimo v zasebnem zdravstvenem sistemu nekaj slabega, seveda temu ni tako. Zasebni sistem obstaja, država je dolžna, da ta zasebni sistem, da za ta sistem zagotovi ustrezna, učinkovita pravila, po katerim mora ta sistem funkcionirati, zato, da ne bo prišlo do oškodovanja ljudi, da zaščiti ljudi. Medtem pa seveda ta zdravstveni sistem deluje po pravilih evropskega pravnega reda. Tudi to pogosto slišimo, ne, da je ta usmeritev zdajšnje zdravstvene politike in tudi nas, recimo, ki smo zagovorniki javnega zdravstvenega sistema, da kršimo pravila, seveda temu ni tako. Ta pravila seveda zasebni zdravstveni sistem veljajo in tukaj pač velja svobodna pobuda, konkurenčnost in tako naprej, kot so ta pravila seveda veljajo. Zato mislim, da bi bilo, mi zagovarjamo to, da bi bilo bolj smiselno, da se tako strokovna kot zainteresirana javnost osredotoči na to, kako naprej razvijati javni zdravstveni sistem v naslednjih 10 letih, da razpravljamo, kako pač zagotoviti pravično, solidarno, vzdržno financiranje javnega zdravstvenega sistema, kako upravljati s finančnimi sredstvi, kako organizirati oziroma optimalizirati in izboljšati kakovost zdravstvenih storitev in upravljanje javnega zdravstvenega in kolikšen del javnega zdravstvenega sistema naj bi izvajali zasebniki koncesionarji. Ne? Še enkrat podarjam, v javnem sistemu delujejo tudi zasebniki, torej koncesionarji, ki delajo na zasebni način, seveda pa za njih veljajo, ker so znotraj javnega zdravstvenega sistema, veljajo pravila, ki jih določi država. In zato, skratka, se mi ne zdi smiselno, da ugotavljamo, kakšno razmerje ne bi bilo med javnimi zasebnimi ureditvami, več javnega, manj, več zasebnega in skratka v tem smislu. In kaj je pravzaprav boljše in bolj pravilno? To ni pravo vprašanje. Predvsem me tudi tukaj na to napeljuje misel, ki jo je izrekel gospod Normand, strokovnjak Svetovne zdravstvene organizacije za zdravstvene sisteme, ki je ob tej debati, kakšen delež javnega zasebnega je treba v naš javni sistem, v našem javnem sistemu imeti, rekel, da pravzaprav so skoraj vsa finančna sredstva namenjena delovanju
javnega zdravstvenega sistema dejansko zasebna sredstva od ljudi, ker so tudi prispevki delojemalcev od ljudi, so pravzaprav zasebna sredstva, samo zbirajo se na poseben način, ne, in to je, to razlikuje, kakšen način, na kakšen način se zbirajo, od solidarnega do popolnega zasebnega iz žepa. Zdaj, zagovorniki mešanega javnega zdravstvenega sistema trdijo, da moramo v Sloveniji po vzoru drugih evropskih držav razvijati javno in zasebno izvajanje financiranja zdravstvenega sistema in zdravstvenih dejavnosti na način, kot jih predpiše in ureja država. Žal, trditve niso potrjene z objektivnimi dokazi o učinkovitosti, kakovosti in samo dejstvo, da te prakse v drugih evropskih državah obstajajo, ne more biti zadosten razlog za slepo posnemanje teh sistemov, ampak morda le za razmislek pri uvajanju sprememb. Prakse v evropskih državah res kažejo, da je sočasen razvoj javnega in zasebnega izvajanja financiranja zdravstvenega sistema in zdravstvene dejavnosti možen, vendar z natančnim izvajanjem ustrezne zakonodaje in nadzora. Za boljše razumevanje teh evropskih praks bi rada poudarila, da so se v evropskih državah zdravstveni sistemi drugače razvijali kot pri nas v Sloveniji. V evropskih držav, veliki večini, no, razen teh zahodnih evropskih držav, so se razvijali od zasebnih oblik, čistega družinskega zdravnika na podeželju pred 100-200 leti, zdaj pa se vedno bolj uveljavljajo tudi javne oblike. Pri nas je bilo pa ravno obratno. Zato nekih zato so včasih primerjave slabe, zato včasih seveda tega tudi ni mogoče posnemati. To se mi zdi, in kar pa je bilo, kar pa so te države, ki so, se pravim, 100-200 let že razvijajo te sisteme zdravstvene, ves čas tudi razvijale in uveljavljale mehanizme, ki so zagotavljali solidarnost, večjo raven solidarnosti, pravičnosti, dostopnosti in upoštevali tudi čim večji delež zdravstvenih potreb ljudi. Sodeč potem, da se še vedno v marsikateri evropski državi soočajo z neenakostmi v zdravju, kot je prezgodna umrljivost, kot je več smrti, težji bolezni, kot je slaba dostopnost med revnimi in drugimi deprivilegiranimi skupinami, raven ni povsod najvišja. Pa tudi, če bi bila, ni mogoče trditi, da bi taka praksa dala enake rezultate tudi v Sloveniji. Vsem nam je jasno, da Slovenija ni ravno urejena pravna država. In da pogosto marsikar, kar je zapisano v zakonih, ne izvajamo. Kako je z sedanjimi praksami v Sloveniji? Vsi dobro veste, marsikaj se ni izvajalo, kar je bilo načrtovano in predpisano. In meni se bolj pojavlja dilema, ali res do potankosti določiti kriterije, pravila, pa tudi sankcije, da bi zagotovili uspešen soobstoj javnega in zasebnega, tako zavarovalniške dejavnosti, zdravstvene dejavnosti, ter preprečili te nepravilnosti, s katerimi se sedaj vsi soočamo. In to samo zato, da bi bili podobni evropskim državam, ali pa tudi zato, da bi se lahko zasebne zavarovalnice in izvajalci napajali z javnih sredstev, da bi zagotovili enostavno pridobivanje javnih finančnih sredstev za svoje delovanje. Nerazumno se meni zdi, da se razprava vrti predvsem okoli izvajalcev in zavarovalničarjev ter njihovih pogojev dela. Zanemarja pa se, kakšen zdravstveni sistem potrebujejo
naši ljudje, katerim je ta zdravstveni sistem tudi namenjen. Zato menim, da je usmeritev trenutne zdravstvene politike pravilna, da za slovensko populacijo, ki je majhna po številu in po finančni moči, zagotovi enostaven in dobro delujoč javni zdravstveni sistem, ki bo financiran z enim obveznim zdravstvenim zavarovanjem, ki se bo kril iz več finančnih virov in ki ga upravlja ena zdravstvena zavarovalnica. Seveda to ni dovolj. Za vzdržnost javnega zdravstvenega sistema je nujno treba odpraviti dosedanje nepravilnosti v obveznem zdravstvenem zavarovanju, ki jih je tudi kar nekaj, pa tudi organizacijske pomankljivosti in tudi ukrepiti določena področja. Da ne navajam te stvari, kaj vse je treba še narediti, to smo že veliko krat povedali, od krepitve primarne ravni programov krepitve zdravja do uspešnega vodenja in upravljanja s posebnim poudarkom na oblikovanju mreže, ki še vedno ni dokončno izpeljana, pa tudi v zvezi s spremljanjem kakovosti in izvajanje načrtovanih ukrepov smo imeli do sedaj precej težav in je to treba urediti. In za racionalno in uspešno delovanje javnega sistema je treba poskrbeti tudi za znotraj javnega sistema delujočo zasebno dejavnost, ki jo upravljajo koncesionarji in natančno opredeliti podeljevanje, izvajanje in nadzor te dejavnosti. Zato jaz mislim, da ni nikakršne potrebe, da bi razvili zelo zapleten, mešan zdravstveni sistem, da bi potrebe izvajalcev zavarovanja, črpalk, dobaviteljih in drugih kapitalskih deležnikov postavili pred interese ljudi. Za zadovoljevanje teh potreb, teh skupin, ki sem jih zdaj naštela, že obstajajo zasebna zavarovanja in zasebna dejavnost, ki jo morajo le okrepiti s svojimi inovativnimi idejami in poiskati premožnejše uporabnike njihovih storitev in produktov. To je moje mnenje glede te dost pogosto pojavljene dileme, ki pravzaprav ni dilema. Zdaj, mislim, da je to dovolj, pa se mogoče, če boste imeli na ta naš poziv še kakšno vprašanje, sem pripravljena vam povedati, da predolgo ne govorim. Hvala. Še doktor Kebač. Ja, mogoče bi jaz, lepo vas pozdravljam, povedal mogoče nekoliko bolj praktične primere. Najprej, zakaj se nam dogaja, da na primer isto državo in njen zdravstveni sistem prikazujemo na različen način. Naprimer, vzemimo primer Kanado, ki je po mnogih, skoraj vseh parametrih, ima najboljši javni zdravstveni sistem na svetu. Vendar, če boste tam srečali pripadnika tiste manjšine zgornjega odstotka, tistega milijonarja, bo skritiziral kanadski javni zdravstveni sistem. Morate pa vedeti, da ne gre samo za milijonarja, da v ta zgornji odstotek med drugim bojim se, da v Sloveniji sodem tudi jaz, ki imam samo neko, ali pa sem imel neko višjo plačo v javnem zdravstvenem sistemu, v Kanadu sodijo tja univerzitetni profesori, politiki in tako naprej. In kot take ljudi, zlasti, če se ne ukvarjajo v podrobnosti z njihovim lastnim zdravstvenim sistemom, povprašate tako kavarniško, kako pa je pri vas, vam bodo povedali, ja moramo čakati, v Ameriki sem se zavaroval, ker tam pridem takoj na vrsto. To pomeni, najprej poslušajte, kdo vam daje informacijo in kako je informacija utemeljena. Druga stvar, nekatere znane informacije so dobesedno manipulativno prikazane. Primer, Zdravniška zbornica Slovenije večkrat pomenja kot dober primer dobre prakse Nizozemsko s svojimi, ne vem kolikimi, ampak več zavarovalnicami in zasebnimi bolnišnicami. Nikoli pa ne pove, najbolj že pa tudi ne ve, da so čisto vse zdravstvene zavarovalnice in čisto vse bolnišnice na Nizozemskem neprofitne.
To pomeni, ni ene profitne ustanove na Nizozemskem. Kaj to pomeni? Pri nas tudi pravimo, jaz se pri nas so koncesionarji tudi neprofitni, a pa nekatere druge stvari so neprofitne. Poklical sem direktorja računskega sodišča, predsednika računskega sodišča in sem ga vprašal, koliko je pa pri nas koncept neprofitnosti sploh razvit. In on je odgovoril, to je pri nas velika črna luknja. Nihče ne gleda in mi vemo, da Vzajemna, ki bi morala biti neprofitna, ni neprofitna, ampak pretaka dobičke v druge dejavnosti. Enako se dogaja pri koncesionarjih. Nihče jih ne vpraša, ali preostanek dohodka zadržijo za zdravstvo, ali ga porabljajo za karkoli. To pomeni, že ta zgodba nerazvitosti naše države, da ni razvila sankcij, regulirala in seveda potem tudi nadzorovala in sankcionirala koncept neprofitnosti, je seveda velika ovira pri kakršenkoli nadaljnji razpravi. Zdaj pa naprej. Dovolite, da še jaz rečem, jaz seveda nisem presenečen nad svojimi kolegi, vsaj v vodstvu zdravniških organizacij in njihovih dokumentih, ki bodi si sami pripravljajo, ali pa podpirajo druge dokumente. Da v teh dokumentih, če greste iskati besedico solidarnost, je ne boste našli. Ni besedice solidarnosti kot ključnega pojma za javni zdravstveni sistem. Če pa je, je enkrat in to tam na začetku, ko se kot floskule pojavljajo, kako mora biti zdravstveni sistem tak in tak. Ampak pogledajte, pomembno je, da vemo, to ni floskula. Solidarnost je način, da smo se odločili, da bomo preko redistribucije zbirali denar, da bomo vsi, ne glede na zmožnost plačila, prišli do potrebnih storitev. V takem konceptu solidarnosti, oprostite, tudi jaz, ki bi mogoče do kakšne stvari prišel prej, moram čakati. In je prav, da čakam. Morajo bogatejši čakati, čakajo toliko, kolikor je sistem učinkovit in kolikor je financira. Zato seveda je tudi v javnem sistemu velik rezerv. To mi vsi vemo. Ampak, če ne bi imeli javnega sistema in to očitam, jaz ne očitam na primer temu, da besedo bi rekel, sramotno preprostemu dokumentu Nove Slovenije, ki sem ga bral v zadnjem času, da ne govorim, da niti preko slovenščine, ne bi prišel preko četrtega razreda osnovne šole, ampak njegova vsebina je katastrofalna. Jaz mu ne zamerim. Take politike imamo, imamo mediokritetni princip in ti politiki želijo rešiti zdravstvo in napišajo nek dokument. Ampak meni je groza, da zdravniška zbornica podpre ta dokument. In tam noč se predlaga, na primer, številne zdravstvene zavarovalnice, ki jim bo delila denar skupna agencija za zdravstveno zavarovanje na ravni Slovenije. To je približno tako, kot da bi naš današnji zavod, ki se bo preimenoval, delil na 5-10 manjših zavarovalnic denar. Mimo grede, pazite, te zavarovalnice bi pa vsaka zase določala premijo, torej očitno bi ta agencija za vsako zavarovalnico pobirala različne premije, ne vem kako bi to bilo, ampak to smo celo, če zanemarim to grozljivo enostavnost tega koncepta. Mi smo to celo v preteklosti imeli. Celo zgodovinskega spominani. Mi smo imeli tako imenovane samoupravne interesne skupnosti z visoko stopnjo avtonomije teh, lahko bi rekli, da smo imeli zavarovalnico v vsaki občini oziroma v vsakem okraju. Kaj se je zgodilo? Zaradi majhnosti, zaradi malega števila zavarovancev so posamezne samoupravne interesne skupnosti si bankrotirali v enem letu. En sam drag pacient jih je spravil na tank. Mi nujno Slovenija je majhna in ne glede na to, da bi mogoče našli nek razlog, da bi imeli morda dve zavarovalnici namesto ene. Jaz ga ne najdem, ampak dopuščam, da bi ga kdo lahko našel. Ampak mi preprosto ne moramo preko dejstva, da 2 milijona ljudi je komaj še dovolj, da se te velike razlike v stroških lahko pokrijejo. Mimo grede, dobro veste, da tudi naše sedanje zavarovalnice za dopolnilno zavarovanje imajo izravnalne sheme, ker bi drugače tudi bankrotirala, ker na primer nekatere zbirajo samo mlade paciente, oziroma mlade državljane, ki nimajo stroške, druge imajo tudi starejše državljane z več stroški in se je pokazalo, da je neuzdržno, da ne morejo konkurirati.
Tretja stvar, koncept konkurenčnosti, ki se neprestano ponavlja, da bojo te zavarovalnice konkurirale s, pazite, s cenejšimi premijami. In to zdaj v tem sistemu, ko imamo podfinansirano zdravstvo. Sicer pravi dokument, bojo pa propadle, bojo pa ljudje šli drugam. Ja, kdo bo pa te ljudje vzel, oprostite, s konkurenčnimi še nižjimi premijami? Da ne rečem, da pravi ta dokument, da bodo tudi izvajalci propadli, tisti, ki ne bodo dobri, tisti bodo pač, pacienti bodo od njih pobegnili, šli bodo, ne vem sicer kam bodo šli, ker so kapacitete imamo že zdaj, na spodnji stopnji Evropske unije, ampak tisti bodo pač kaznovani s tem, da bodo propadli, propadle bodo zavarovalnice in tako naprej. To pomeni, ta preprosta, ta res elementarna, osnovno šolska, tržna logika v zdravstvu ne deluje. Mi si ne moramo predstavljati, da bi kdo eksperimentiral z nečem, kar vemo, da ne more funkcionirati. Ob tem, da sploh nisem omenil ključnega problema, da to pomeni bistveno povečanje zasebnega denarja za financiranje zdravstva. In tukaj s tem bom tudi končal. Poglejte, vsi ti dokumenti, karkoli že čarajo in prikazujejo našim državljanom, čisto vsak se pa seveda ne izogne trditvi, da seveda je pa javnega denarja premalo in zato bo potrebno poseč po zasebnih sredstvih. In ne ponovim za kolegico Dunjo pred mano, mislim, država nima lastnega denarja, dajmo si to zapomeni. Ves njen denar je denar državljanov in zdaj ta država vpije, oprostite, ne moramo dati denarja za zdravstvo, dajte si ga še sami iz žepa. Pa to je manipulacija brez primere, to je ta neoliberalistična logika, kot češ v določen trenutku, ne pa ljudje za zdravje sami poskrbijo. Sebi, mi, jaz sem prepričan, da lahko zberemo nekaj več, če bo solidarno zbrano, če bo na solidaren način, če bomo prispevali ustrezno svojim vsem dohodkom, ne samo plačam, in da bi se nekaj denarja več zbrali. To pomeni, berite katerikoli projekt, ki ga boste našli v prihodnosti, berite ga z očmi, ali se predlaga vsaj nekoliko povečanje obsega javnega denarja, ne zmanjšanje, ampak povečanje, ker ga je nujno treba povečati, in predvsem, ali se predlaga povečanje deleža javnega denarja. Recimo dokument Nove Slovenije flagrantno laže, da mi zbiramo iz žepa 1,8%, mi zbiramo 30% danes že iz žepa, ne 1,8. Pravilno pa pove, da Evropejci zbirajo pa 2,5. Pa tudi to ni pravilno, že to, ker zbirajo, ki dajo več. Ampak mi smo med vodilnimi državami Evropske unije že danes z največjim deležem javnega zasebnega denarja za zdravstvo. In zbirati zasebni denar pa pomeni zbirati samo za tiste, ki denar dajo. To pa ni več solidarnosti. In s tem bi končal. Mi moramo ohraniti javni zdravstveni sistem, ker nas sicer čaka katastrofa na tem področju in seveda hkrati pa seveda se ne smemo bati kritik tega sistema, načine, kako bi ga izboljšali in tako naprej. Hvala lepa. Hvala, doktor Keber. Pridno se seveda vsi ostali še vključiti, me je kolega Kordiš prosil, ker ima potem še neke obveznosti, če lahko še on v imenu IDS-a, ne? Ja, Združena sicer, levica. Ja, potem kasneje tudi Združena levica, ampak takrat, ko je IDS vstopil v koalicijo, je bilo, še niste bili parlamentarna stranka, to, ne? To res, ampak ja. Ostajate zvesti idejam. Tako je. Hvala. Ja, nekoliko ironično se mi malo modi naprej točno k zdravniku, zobozdravniku. Uvodoma naj povem tole. Se bom pač držal novele zakona o zdravstveni dejavnosti in vprašanja koncesij. Ne nazadnje smo ravno v tej stavbi na tem naslovu mesec dni nazaj prepraševali dopolnilno zdravstveno zavarovanje privatne zavarovalnice, vse lobije in desnico, ki pritiska na trenutno na ministrstvo in želi tudi obvezno zdravstveno zavarovanje podrediti nekim zasebnim komercialnim interesom. Tako da, kar se tiče samih koncesij, ne za začetek povem, da če bi bile koncesije res recept za boljše zdravstvo in za krajše čakalne dobe, potem bi se moralo stanje v Sloveniji izboljševati. V resnici pa nikoli še nismo imeli več koncesionarjev, dostopnost do našega javnega zdravstva pa nikoli še ni bila bolj vprašljiva.
Koncesije so seveda aktualna tema, zaradi tega, ker je novela zakona o zdravstveni dejavnosti od septembra dalje v javni razpravi in to novelo v Združeni levici v glavnem podpiramo. Ta novela določa med drugimi, da se koncesije podeljujejo izjemoma, če javni zavod ne more zagotoviti oskrbe. Hkrati pa potem tudi omejuje delo zdravnikov iz javnega sektorja v privatnemu sektorju, se pravi, zamejuje pojav tako imenovanih dvoživk. To bi sicer moral urediti, če preden smo sploh podelili v Sloveniji prvo koncesijo, no pa vendarle je kljub temu novela naletela na strašno sovražen odziv pri zdravniški zbornici in pri organizacijah zdravnikov zasebnikov. Podobno so se zdravniške organizacije in komercialne zavarovalnice odzvale na zahtevo po ukinitvi dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Vemo, s kakšnim simptomom imamo tukaj opravka, pač če mački stopiš na rep, bo ta zacvilila. In jasno je, da so vsi ti predlogi ogrozili pridobitne interese koncesionarjev in komercialnih zavarovalnic v slovenskem zdravstvu. Analiza stanja pokaže, da se zaradi koncesij kakovost zdravstvenega varstva ni izboljšala, kvečjemu se je poslabšala. Leta 1997 so koncesionarji porabili manj kot 6% javnih sredstev, no danes je teh sredstev že 14%. Naprej specialistični pregledi že 20% jih opravijo koncesionarji, v zobozdravstvu imamo pa sploh opravka z zatečenem stanju, zaradi tega, ker jih že več kot polovica dela pri nekih zasebnikih. In kljub temu, nemara zaradi tega, se dostopnost zdravljenja poslabšuje, sploh zobozdravstvo je eno izmed tistih kritičnih delov sistema. Koncesionarstvo in zasebna praksa nista del rešitve, to je moja ključna poanta tukaj, ampak sta del problema. In kar predlagamo socialisti je, za rešitev je razvoj javnega zdravstvenega sistema. Naprej, kar se tiče samega postopka podeljevanja koncesij, to temu je vredno nameniti kakšno misel, te postopki so milo rečeno sumljivo. V zakonodaji, ki je aktualno veljavna, ni meril in praktično vse koncesije so bile podeljene brez javnega razpisa. Mogoče je tukaj še najbolj notoričen primer nekdanjega ministra Bručana, ki je v enem dnevu oziroma kar v eni noči podpisal 50 soglasij. Tako da socialisti bomo podprli samo takšne rešitve, ki bodo prvič zagotovile, da bodo koncesije res izjema. Drugič, ki bodo v prehodnem obdobju odpravljali vse koncesije, ki niso upravičene. In tretjič, ki bodo preprečile, da bi občine in država po liniji najmanjšega odpora razpisovale koncesije namesto, da bi razvijale javne zavode. Dolgoročno pa seveda prihodnost zdravstva vidimo v razvoju javnega zdravstvenega sistema, ki bi potrebo po koncesijah sploh odpravil. In ne za zaključek še enkrat ponovim to, s čimer sem otvoril tudi v uvodu. Če bi bile koncesije res recept za boljše zdravstvo in za krajše čakalne dobe, potem bi se moralo stanje zdravstva v Sloveniji izboljševati. V resnici smo priča ravno nasprotnemu trendu, nikoli nismo imeli še več koncesionarjev in dostopnost do zdravja ni bila še nikoli bolj pod vprašanjem. Hvala. Hvala. Kolega Kordiš, da je seveda ostali, bi kdo? Kar z besedo na plano. Če ne drugega, te to zapoveste, da se pravičnost naše koalicije. Ja, no, potem bi še jaz par besed dodal, v bistvu... To pa sledi, če smem vprašati. Ja, torej, mi dva z kolegico, pa tam še kolega smo iz študentske iskre, študentske organizacije. Kako se popišete, če smem vprašati? Križanec, Matej. Matej Križanec. Tako. Zdaj, jaz v bistvu nisem takšen strokovnjak na tem področju, kot ljudje, ki tukaj sedijo, ampak bi se morda navezal na to, kar je prej dr. Keber že tudi podaril. Ne. V bistvu ta nevarnost logike tržnega fundamentalizma, ki se vedno bolj nekako, ki se prikrade v bistvu v vse sfere, ne samo v vprašanje zdravstva, ampak tudi v šolstvo, ne nazadnje. In v bistvu jaz sem vedno znova šokiran
ko ob vseh primerih, ki jih imamo po svetu, ob vseh dokazih, ob vsej statistiki, ki jo seveda treba brati v kontekstu, da se še vedno najdejo politične opcije, ki zagovarjajo v bistvu to, kar trenutno počne pač naša desnica in v tem vidijo neko rešitev za zdravstveni sistem, ko pa imamo v bistvu že toliko primerov širom sveta, ki pač dokazujejo ravno nasprotno in jaz mislim, da je nujno, da se v bistvu v čim večjem, čim širšem krogu zberemo v takšnih koalicijah in da odločno nastopimo proti takšni politiki. To je v bistvu to, kar je dodalno. Hvala. Francka Čitkovič, Sindikat upokojencev Slovenije, sindikati. Težko je kaj dodati k temu, kar so povedali pred govorci, ampak mogoče k temu ne. Primerjamo koncesionarje, torej izvajalce v javnem zdravstvenem sistemu, ki imajo status zasebnika in izvajalce v javnih zdravstvenih organizacijah. In največkrat seveda slišimo zagovornike tistih, ki so za to, da bi morali večinsko biti seveda zasebni izvajalci. Govori se tudi, da sploh ni potrebno podeljevati koncesij, ampak pustimo, da izvajajo na osnovi dovoljenj zdravstveno dejavnost vsi, da so zasebniki veliko bolj prijazni, kot so v javnih zdravstvenih domovih. To je edin nek argument, ki ga slišimo. Sama brskam in iščem podatke o uspešnosti izvajanja zdravstvenih storitev med javnimi zdravstvenimi, če rečem, in koncesionarji oziroma zajemniki, zasebniki. Žal teh primerjav ni. Tako kot je dr. Keber povedal, neverjetno je, da seveda, da že 20% skoraj sredstev za zdravstvo, javnih sredstev, porabljajo oziroma se trošijo pri zasebnikih, koncesionarjih, pa ni nobenega nadzora nad temi sredstvi, tako kot jih nadziramo v seveda pri izvajalcih v zdravstvenih domovih, bolnišnicah in tako naprej. Mislim, da seveda, ko bomo imeli te primerjave učinkovitosti, uspešnosti dela enih in drugih, pa se bomo lažje pogovarjali. Zdaj pa še mogoče samo na temo konkurenčnosti. Konkurenčnost bo tista trg, ki bo sta vnesla kakovost, večjo dostopnost in tako naprej. V zadnjih dneh sem imela lastni primer, ko sem iskala seveda storitve tudi pri zasebnikih. In kaj mislite, neka zdravstvena storitev, koliko je razlika v ceni med posameznimi izvajalci zasebniki? Skoraj centa ne. Kardiološki ultrazvuk, 60 evrov, skoraj vse posod. Toliko o konkurenci. Hvala. In boljši kakovosti. Marjana Vidmar iz Gibanja TRS. Načelnost in socialni nivo države lahko ocenjujemo po višini osnovnega javnega zdravstva ter njegovi dostopnosti. V Sloveniji lahko brez slabe vesti rečemo, da je nivo osnovnega zdravstva in njegovi dostopnosti iz reforme v reformo vse manjši. Kapital steguje svoje zasebne kremplje tudi na področje javnega zdravstva. Od dodatnega zdravstvenega zavarovanja, pri kateremu vedno ostajamo pri praznih obljubah, da bo odpravljen, pa še vedno obstaja brez možnosti, da bi lahko navedeni zavarovanci odločali o namembnosti denarja. Od zdravil, ki jih vsaka oblast po svoje premetava iz liste na listo in tako še bolj obremenjuje navadne državljanke in državljane. Do čakalnih vrst in kapitalskega odločanja o tem, koliko operacij in preventivnih pregledov gre na stroške ZSSS in koliko morajo državljanke in državljani ponovno prispevati sami. Do vse večjih teženj po večji stopni zasebništva v zdravstvu. Tudi na zadnji seji odbora za zdravstvo smo bili priča temu, kako se vse bolj zagovarja zasebništvo v zdravstvu in poudarja, kako je zasebno zdravstvo uspešno. Ni problem biti uspešen, če sam ne rabiš veliko vlagati in lahko uporabljaš opremo, ki sploh ni tvoja po sistemu, dopoldan v javnem zdravstvu, popoldan v zasebnem zdravstvu, za namene svoje zasebne prakse.
Vse več se podeljuje koncesij, kjer lahko na to izvajalci ponovno terajo državljank in državljanom dodatna plačila, pri čemer že tako in ta plačujemo od avtorskih in podjemnih pogodb do prispevkov pri sami plači ali pa prispevkov samozaposlenih. Vedno smo s strani oblasti deležni vizij in obljub o izboljševanju stanja, vedno znova in znova pa smo priča vse slabšemu stanju, vse težji dostopnosti do osnovnih zdravstvenih storitev, tako po regijskem pogledu kot po socialno-statusnem pogledu. Vedno znova in znova smo priča vse večjemu omejevanju stopnje javnega zdravstva za vse večjim uvajanjem plačilnih storitev. Vedno znova in znova smo deležni odgovorov, da za zdravstvo ni denarja, ga pa je za vse zdravstvene lobije in zavarovalnice, ki kujejo svoje dobičke na račun zavarovank in zavarovancov. Dovolj je le besed, kajti z njimi stanje, ki je skrajno kritično, ne bomo nikoli uspeli izboljšati. Potrebujemo konkretna dejanja, ki pa zahtevajo jasen upor zoper tiste, ki zagovarjajo vse manjšo transparentnost v zdravstvu ter vse večji vpliv kapitala. Ali uredite stanje ali pa priznate, da ga niste zmožni, pa ga naj nekdo, ki ga ne bo strah in ki se zaveda, da kapitalska ideologija v javnem zdravstvu nima kaj za iskati. Pridružujemo se tistim, ki se zavedajo, da brez zdravih državljank in državljanov na osnovi urejenega osnovnega zdravstvenega sistema ni naše solidarnosti in vzajemne družbe ter prihodnosti. Hvala. Še kdo? Dragica Kekec, predstavnik Konfederacije sindikatov javnega sektorja. V Konfederaciji sindikatov javnega sektora podpiramo ohranitev javnega zdravstvenega sistema in podpiramo ureditev postopka podeljevanja koncesij v zdravstveni dejavnosti na podlagi koncesijskega akta, za čemer želi ministrstvo oziroma predlagatelj poenotiti postopek podeljevanja koncesij po vsej državi oziroma na vseh nivojih izvajanja zdravstvene službe. S tem zagotovi neodvisnost podeljevanja koncesij od posameznih lokalnih interesov, se pravi občin. Občina kot koncedent po naše je v času podeljevanja koncesij, ne glede na svojo velikost, strukturo, strokovno usposobljenost, podeljevala, marsikatera občina podeljevala koncesije na podlagi prijave koncedenta in brez javnih razpisov. In zato menimo, da je potrebno te zadeve urediti, se pravi koncesijskem aktu, ne nazadnje tudi določiti čas trajanja koncesije. Današnji koncesionarji imajo zelo različen čas trajanja koncesije napisan v teh koncesijskih pogodbah. In prav tako je treba te koncesije podeljevati na podlagi opravljenega javnega razpisa. To je za zagotovitev konkurenčnosti in preglednosti v postopku dodelitve koncesije nujno za vprašanje koncesijskega razmerja. Znotraj tega seveda je treba dogovoriti sodelovanje z javnim zdravstvenim zavodom, na območju katerega se razpisuje koncesija, in sicer za vključevanje v nujno medicinsko pomoč, za nadomeščanje, za sodelovanje pri zagotavljanju kakovosti in varnosti zdravstvene dejavnosti in v okviru drugih timskih oblik opravljanja zdravstvene dejavnosti. Velikokrat se je do sedaj izkazalo, da se nekateri koncesionarji ne želijo vključiti v tovrstne oblike dela z javnim zdravstvenim zavodom. Potem je nedvomno potrebno urediti prenehanje koncesijskega razmerja in prenos izvajanja zdravstvene dejavnosti po prenehanju koncesijskega razmerja, bodi si, če bo seveda sklenjeno za določen čas, pomeni po prenehanju za določen čas, in dati v tem primeru prednost javnim zdravstvenim zavodom oziroma možnost javnim zdravstvenim zavodom, da kandidirajo za to vrstne koncesije.
Nevzdržno pa je, da, da so koncesije v, v obdobju za nami bile predmet pravnega prometa, kar pomeni, da so se koncesije prodajale. Koncesija je osebna pravica in se ne more prodajati oziroma prosto prenašati na druge pravne osebe in zaradi tega je treba sistem urediti. Hvala. Tako, jaz mislim, da smo počas izčrpali. Ja, sej pravim, kar se naših uvodov, ja, izvolite. Hvala lepa, Sanja Probovšek iz Zveze društva slepih in slabovidnih Slovenije. Tudi mi smo člani koalicije za ohranitev javnega zdravstvenega sistema in bi danes želela samo podpreti vsa prizadevanja, ki smo, ki smo jim bili priča in smo jim prisluhnili. Kajti tudi mi se zelo zavedamo, da pač v družbi živimo ljudje z različnimi, potrebami in pomembno je, da je baza, na kateri se gradi tista, ki omogoča dostopen sistem za vse uporabnike, ki živimo v družbi. To je za slepe in slabovidne izrednega pomena. Pred nami je ogromno urekov, ki bo potrebno streti, zato je še toliko bolj pomembno, da baza oziroma osnova ostane trdna in pa po meri ljudi. Hvala. Hvala lepa. Tako, da smo vam pa na razpolago, spoštovani mediji, novinari. Imate še kaj za poprašati? V bistvu, mene bi samo zanimalo niti Anja Gorenc-Resta, zakaj zdaj ta akcija vaša, recimo poudarjanje javnega zdravja ali pa tako? Sej, v tem trenutku se z, kakor jaz vem, s to zakonodajo nič ne dogaja v smislu, da bi, ne vem, da bi ministrstvo jo vlagalo v DZ ali pa na vlado. Lahko jaz to povem. Ja, samo jaz sem eno odgovor. Zaradi aktivnosti nasprotnikov oziroma zaradi aktivnosti tistih, ki so na nasprotnem polu, kot ste bi... Ja, no je samo to, da se nič ne dogaja, ne drži, ker ravno naslednji teden državni zbor oziroma odbor za zdravstvo bo obravnaval analizo bom rekla, zdravstvenega sistema v Sloveniji na podlagi resolucije. Ja, jaz mislim, da je to že kar v bistvu prvi korak k sprejemanju, bom rekla, resolucije, na podlagi katerega bo zakon, zakonske zakoni sprejeti. No. Se pravi, mi bi radi, kljub samo zato, ker se oblikuje takšno javno mnenje, predvsem, pa ne gre zdaj tu, bom rekla, nek nesramen napad na zdravniške organizacije, ampak povedati, da nas je vendarle še toliko in toliko prebivalcev Slovenije, ki seveda imamo drugačne mnenja, drugačne, težko rečem, interese, ker najbrže tudi predstavniki vodstva zdravniških organizacij bi morali imeti enake interese, če gledamo iz etike, a ne, ampak vendarle javnosti povedati, da so interesi nas, prebivalcev, kar koalicija pravzaprav predstavlja, vendarle drugačni od tistega, kar širijo zdravniške organizacije in s tem oblikujejo javno mnenje, da bo vse bolje, če bo privatno in da bo vse ceneje, če bo zasebno, da bo večja dostopnost, večja strokovnost in kar vse. In ravno tu je tisti del, kjer smo mi zgroženi, da zdravniška zbornica pravzaprav tistih 80% zaposlenih v javnem zdravstvenem sistemu na tak način žali. To so dobri, strokovni ljudje, saj so naši dosežki v zdravstvu priznani tako v naši domovini, če temu tako rečem, kot tudi v tujini. Jaz bi, če mi dovolite, ker vprašanje je bilo zelo dobro. Čeprav, čemu pa se gre vse v pravo smer, ne gre v pravo smer, ne? Nič ne gre v pravo smer zadnjih 10-15 let, ne? Kljub naporom posameznih ministrov. Poglejte, ampak to je svetovni trend. V Ameriki Obamina reforma, mislim, reforma Hillary Clinton ni uspela zaradi zavarovalniškega industrijskega lobija in v Sloveniji, recimo, moja reforma ni uspela zaradi zavarovalniškega lobija plus svetovne banke.
In če vzamete, da ti pritiski, ki dobivajo direktno vhod v parlament, na vse zadnje sem slišal na odboru za zdravstvo, so glasovi popolnoma drugače, kot so na primer v temle krogu. Mim grede, tudi v časopisju, kljub temu, da lahko spremljamo članke nekaterih izvrstnih novinarjev, pa kljub vsemu mislim, da ni jasne opredelitve, pa zdaj bom preskočil od zdravstva, bom rekel, za socialno državo. Mi smo, državljani se držijo na nek način zmedene, mislijo, da tekmovalnost, konkurenčnost na vsakem področju bo rešila šolstvo, zdravstvo in tako naprej. Čeprav jasno vidimo, da današnji tržni princip vodi da so k temu, da so revnejši bolj revni in bogati bolj bogati. In v zdravstvu vodi to k istemu in mi bi želeli zagnati tudi s pomočjo medijev. No, se zadnje bi danes želeli pozvati, jaz bi res pozval svoje kolege, ja, zakaj vraga molčite? A to pomeni, da vsi mislite tako in da sem, zdaj bom pretiraval, jaz edini, ki mislim drugače. Kako je možno, da 6000 zdravnikov, od katerih še zmeri večina dela v javnem sistemu, sama zase morda, se razumem, koprni kot posameznik, da bi imel malo boljše plačilo, če bi izvajal storitve. Ampak si ne zna zamisliti, da tega denarja ne bo. Da bo tudi on lahko na tisti strani večine, ki bo obubožal takem sistemu. Tako da, ja, rabimo čim več glasov in zdaj, ko se na vse zadnje, ne vem, če se bi se strinjate, da vsa ta kampanja, vse te napake v zdravstvu, ki seveda so, in je treba o njih govoriti, ampak način, kako se o njih govori, čeprav mi sploh še nismo v bistvu prišli do konca, kakšen obseg je napak v zdravstvu. Zdi se, da smo mi nedolžna država v primerjavi z neko Ameriko ali pa nekim zapadom, ker imajo napak bistveno več vsak dan, vsakem časopisu. Mi pa iz 3, 4, 5 sicer zelo tragičnih stvari naredimo tako kampanjo zoper javno zdravstvo, da je očitno, da se zlorabljajo dogodki, namesto da bi se iz njih učili, se zlorabljajo zato, da bi se rušilo javno zdravstvo. In moramo se oglašati. Še? Če ni? Potem se seveda vam zahvaljujem. Jaz mislim, da smo se člani koalicije potrudili, da smo vam predstavili so dimenzijo, bom rekla, napovedanih reform zdravstvenega sistema, predvsem pa tisto, kar zagovarjamo kot temeljne vrednote, kot človekove pravice, se ne nazadnje ustava dovolj jasno in nedvoumno piše, da smo socialna država in da solidarnost znotraj zdravstvenega sistema je tista vrednota, ki jo moramo ohraniti. Jaz mislim, da tako piše, da zna tudi vsak osnovnošolski otrok prebrati to v ustavi, le nekateri to drugače tolmačijo. In če bo kanček tega prišlo v javnost in da bomo z vašo pomočjo uspeli spodbuditi razmišljanja med prebivalci Slovenije, da seveda je tudi druga plat, kljub vsem, bom rekla, nekaterim napakam znotraj slovenskega zdravstva, ki jih je dr. Keber povedal in nam je žal, da se to dogaja, ampak vse je človeško, človeško se je motiti, ampak kljub samo mislim, da slovenski zdravstveni sistem, kot so nam tudi drugi povedali, pa očitno tokrat nočemo verjeti, samo kadar se pogovarjamo o denarju, verjamemo drugim, to predvsem mislim tu dr. Mramorja, a ne? Ampak sistem kot sistem je dobro zastavljen. Seveda pa sistem izvajamo ljudje s vsemi svojimi dobrimi in slabimi platmi. Ampak mi smo optimisti, vsi skupaj, kar nas je tu in smo prepričani, da nas bo slišala tako oblast in da bo ljudstvo se znalo boriti, če temu tako rečem, zato, da si bomo ohranili pravice, tako za nas, kot za tiste, ki so za nami, ker smo nekateri že malo leti, imamo tudi otroke in vnuke in za njih se je vredno boriti, da bi imeli vse tak zdravstven sistem, kot smo ga imeli mi, oziroma kot ga imamo mi. S tem bi nekako zaključila in se vam res lepo zahvaljujem.
in verjetno se bomo kmalo zopet videli. Člane koalicije bi pa prosila še za nekaj 10 minut. Hvala. Ali lahko vidla tlele data en podpisek še na listo prisa? To je nekaj novega, ni? Ne, kontaktira me danes, da povdem, kje točno smo, njihov in...